Lep poleten pozdrav iz Bistrice ob Sotli. V naših krajih lahko, če ste pozorni, odkrijete marsikateri biser. Med najdragocenejšimi pa so prav gotovo Svete gore nad Bistrico ob Sotli. Svete gore sestavlja 5 sakralnih objektov, poleg Marijine cerkve še 4 kapelice. Leta 1976 je bilo vseh 5 sakralnih objektov razglašeno za kulturni spomenik prve kategorije. Svete gore imajo na pogorju Orlice dominantno lego nad celotnim Obsoteljem in nad Sotesko zelenjak, ki povezuje Slovenijo s Hrvaškim Zagorjem. Zaradi pomembne lege je bil skozi stoletja hrib večkrat preoblikovan. Arheološka izkopavanja v 70. letih prejšnjega stoletja je vodila dr. Paola Korošec. Pripovedujejo pa o tem, da je bil hrib poseljen že v 1. stoletju našega štetja. Pobočje hriba so Rimljani uporabili za pokopavanje. Grobovi so se nahajali na mestu, kjer danes stojijo kapele. Po najdenem fragmentu predvidevajo, da naj bi na hribu stal tudi predkrščanski oltar. Svete gore so torej imele obredni značaj vse do današnjih dni. Na Svete gore vodijo romarske poti vseh koncev Slovenije. Najštevilčnejši so romarji Štajerske in Hrvaškega Zagorja. Do Svetih gor vodi Marijina pešpot in Slomškova pešpot. Danes bova to pot od farne cerkve Svetega Petra do Svetih gor prehodila z domačim župnikom Damjanom Kežarjem. Ob pešpoti do Svetih gor romarje usmerjajo kamnita znamenja. Ta znamenja bi lahko imenovali tudi kot romarski kažipoti. To kamnito znamenje izhaja iz 17. stoletja. Nekoč so ga krasile tudi podobe svetnikov. To so tudi svetniki naših cerkva, sveti Jurij, sveti Martin, sveti Jakob pod Kunšperkom in Mati Božja. Bog ve, koliko ljudi se je tukaj ustavilo pri tem križu. Naj vsem da Bog večni mir, tiste pa, ki bodo prihajali, naj obilno blagoslavlja. To kamnito znamenje je na sredini počeno, zaradi tega so ga tudi zvezali z železnim obodom. Domačini ga poznajo pod imenom zvezani križ. Šega med romarji nekoč je bila, da so za ta obroč zatikali cvetlice, kajti verjeli so v vražo, da ko se bojo vračali iz Svetih gor in bojo cvetice še vedno lepe, je to dobro znamenje, se bodo na gore še vrnili. Če pa so v tem času cvetice uvenele, pa to pomenilo slabo znamenje, da na gore jih več ne bo. Pomenilo je tudi lahko napoved slabega, mogoče celo smrti. Ob edinem izviru pitne vode pod Svetimi gorami je postavljena kapela Božja noga. Ta se v virih omenja v 18. stoletju. A staro kapelo so podrli leta 1939 ter leta 1940 začeli graditi malo nižje novo po načrtih inženirja Simona Kregarja iz Ljubljane. Tu so takrat uredili pipo za romarje in sejmarje in tudi korito za napajanje živine. Božja noga je bila za romarje vedno pomemben postanek, kajti tu je izvir pitne vode. Okrepčali so se po dolgi poti in napojili tudi živino. Čudim se tudi modrosti romarjev, saj so romarji, ki prihajajo na Marijo Snežno 5. avgusta, vedno romali po noči in ne po dnevi. To prinesejo izkušnje. Do Svetih gor
vodi tudi križev pot, ki ga je leta 2000 postavil slovenski kipar Stane Jarm. Prva postaja govori o Jezusovi obsodbi. Čeprav je Pilat vedel, da je Jezus nedolžen, ga je kljub temu obsodil in to prikazuje ta navzdol obrnjen palec. Pri tej postaji molimo za vse tiste, ki so po krivici obsojeni. Mogoče obstoj predkrščanskega svetišča potrjuje prav kapela svetega Jurija. Ta je bila verjetno postavljena v 9. ali 10. stoletju in stoji na živi skali. Vanjo stopimo skozi zelo ozek vhod, nad katerim je portal z zanimivimi pismankami, ki jih še do danes niso razvozlali. Mnogim pa domišljijo buri tudi orans, ki je vklesan nad portalom. Na pročelju Jurijeve kapele je vzidan tako imenovani orans, po našem molivec, ki ima dvignjene roke, tako so molili tudi v prvih krščanskih skupnostih, pa nekako niso še enotni, ali predstavlja Janeza Krstnika z zajemalko, ki je krstil Jezusa, ali pa je tudi ta predkrščanskega izvora. Nekdaj je kapela imela 3 oltarje, posvečene svetemu Juriju, sveti Luciji in še enega pred vhodom v kapelo. Od vseh 3 je danes ohranjen le še zlati oltar svetega Jurija iz leta 1667. Sveti Jurij je upodobljen kot vitez, ki je premagal zmaja. Zato je tudi svetnik, ki nas varuje v boju proti zlu. Za svojega zavetnika ga imajo tudi skavti. Tudi kapela svetega Martina je pozidana na živi skali in v 16. stoletju so dozidali to odprto lopo. Pred vhodnimi vrati je bil nekdaj še en oltar. Ladja in prezbiterij sta poslikana. Prezbiterij, ki ga pokriva rebrasto bok, je poslikan zgodnje baročnimi freskami iz sredine 17. stoletja. Na stropu so upodobljeni 4 evangelisti, na severni strani sveti Martin, naslikane pa so še Marija 7 žalosti, Marija kraljica ter 2 svetnici. Ladjo je okoli leta 1500 poslikal čelovniški mojster. Tudi v kapeli svetega Martina imamo zlati oltar. Včasih je sveti Martin upodobljen z gosko, najpogosteje pa kako svoj plašč deli z revežem. Običajno imajo cerkve oltar na vzhodu. Ta, kapela svetega Fabijana in Sebastjana, pa je edina, ki je postavljena prečno na pogorje. Freske so iz leta 1451, kajti podobne najdemo tudi v župnijski cerkvi svetega Petra. Večina ljudi včasih ni znala brati, zato so podobe na stenah brali, kakor danes otroci berejo stripe. Kasnejše baročne freske pa so potem prikazujejo sveto Heleno, ki je v Jeruzalemu našla križ, na katerem je bil križan Kristus. Večje figure predstavljajo svetnike, te manjše figure pa so tisti donatorji, ki so najbrž dali postaviti to kapelo. Najvišje ležeča kapela je bila do 1893 posvečena svetemu Bolfenku, ko so jo preimenovali v kapelo Lurške Matere Božje. Danes v njej hranimo številne votivne podobe. Sem pa je bil prenešen tudi oltar
iz kapele svetega Fabijana in Sebastjana, ki jo vidimo na oltarju. Tudi danes Svete gore ostajajo priljubljena romarska in izletniška točka. Mnogim družinam, ki jih je življenje poneslo na različne konce sveta, Svete gore pomenijo kraj družinskih srečevanj. Takšno vez s Svetimi gorami je imela tudi družina Moric Darjan. Ado Darjan je svojo mladost preživljal v Bistrici ob Sotli. Kasneje pa ga je pot kot izvrstnega tenorista popeljala na mnoge priznane evropske odre velikih evropskih opernih hiš. O Svetih gorah je leta 1936 spesnil naslednje verze. Nas, ki pred vrsto let usoda razkropila je na vse vetrove, na Svete gore danes so privabile v okrilje svoje. Vsi čili smo še in mladostno nasmejani, ter vedrih lic, ker mi smo Šempetrani.